Lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Moj današnji dan je bil dosedaj kot izsan. Pravzaprav ga še ni konec in en delček ga bomo preživeli skupaj v novi izdaji oddaje Moja slovenščina. En delček oziroma nekaj odstotkov pravim in ravno to je osrednja tema v tokratni oddaji, torej v jezikovnem namigu odstotki. Danes pogosto uporabljamo besedo odstotek tako v govorjeni kot tudi zapisani obliki. Verjetno je pogosto med prvimi asociacijami tista, ki je povezana z dvigom, z rastjo cen, recimo, z dvigom števila brezposelnosti, žal in tako naprej. Pa vendarle, je pomembno, na kakšen način ta pojem zapišemo. Zapišemo ga pravzaprav lahko na dva načina, z besedo ali pa znakom za odstotek. Odstotek, beseda odstotek pove, da je to tisto, kar je del od 100, se pravi določeno število delov od 100, toliko je torej odstotkov. Zato beseda procent pravzaprav ni najlepša, imamo lepši slovenski izraz in uporabljajmo raje besedo odstotek. Poglejmo, torej, katere so značilnosti besede odstotek, torej tega pojma, kadar ga zapišemo z besedo. Izjemno pomembno je, da pri tem poznamo osnovno prvopisno pravilo v slovenskem jeziku, ki pravi, da je to torej samostojna enota oziroma znak. Če jo zapišemo z besedo, se pravi normalno, potem naredimo tisto števko ali zapišemo številko z besedo, naredimo presledek in napišemo to besedo. Mislim, da tukaj kakšnih posebnih dilem ni. Kadar pa to zapišemo z znakom za odstotek, v tem primeru pa moramo seveda vedeti, da je treba vmes narediti presledek. Se pravi, če to zapišemo števko, recimo 7, in pa znak za odstotek, potem, če bi to pisali na računalnik, recimo v Wordovem dokumentu, bi vmes torej naredili presledek. To je kar pogosta napaka, da to zapišemo ali pa vidimo zapisano skupaj. Še predvsem je to zelo pogosta napaka v oglaševalskih besedilih. Se pravi, obvezno presledek. Res je, da kadar kaj pišete v Excelovem programu, da takrat to vse sploh v grafih, tabelah, pitah, vam vrže kar skupaj, torej ta znak za odstotek se kar drži številke, ki je zraven in tam to tudi težje popravljate oziroma vsakega posebej bi bilo treba, ampak zdaj govorim predvsem o klasičnem dopisovanju, predvsem o poslovnem dopisovanju, kjer je torej pomembno, da vmes naredite presledek, če ste se že odločili pisati to z znakom za odstotek. Seveda pa, kot sem rekla, to lahko zapišemo tudi z besedo 7 odstotkov in seveda logično, tudi v tem primeru je vmes presledek in zato torej tudi v tem. Pravzaprav za vse merske enote to velja, da jih pišemo s presledkom, pa naj bo to meter, pa naj bo to kilogram, kilometer ali karkoli drugega. Seveda pa to lahko zapišemo tudi drugače, lahko zapišemo tudi z okrajšavo, se pravi z besedo, vendar z okrajšavo, tudi to pravopis v slovenščini dovoljuje. Se pravi, imamo tri možne načine zapisa, pa vendarle je izjemno pri tem pomembno, da ko smo se že odločili za eno od teh možnosti, da ves čas pišemo na isti način v istem besedilu. Torej, da imamo v besedilu poenoten način zapisovanja. Še več, tukaj ne gre samo za osebno, individualno pisanje, se pravi pisanje posameznika, ampak kadar delate v neki organizaciji, v nekem poslovnem okolju, recimo, je prav, da imate to tudi s tako imenovanim internim pravilnikom dogovorjeno, tudi to in vsi pišete poenoteno. Torej, uporabljate isti način zapisovanja, čeprav, kot sem rekla, obstajajo tri možnosti. No, in če pogledamo še nekaj značilnosti ali pa če morda opozorim torej še na nekatere napake, ki se najpogosteje pojavljajo pri zapisu odstotkov. Če pogledamo tule kar konkretno primer. Konec decembra 2014 je bilo v Sloveniji registriranih 119.458 brezposelnih, kar je 3,5 odstotka več kot novembra oziroma
3,7% manj kot decembra 2013. Na kaj tukaj, poudarjam, na kaj tukaj torej opozarjam? Vidimo v obeh primerih, da ne gre za poln odstotek, ampak del tiste celote, ki sem jo tudi že prej omenila, in v tem primeru, če pogledate pozorno, ne piše odstotkov, ampak odstotka. Se pravi, če se osredinimo na to dilemo, ki je izpostavljena v naslovu, se pravi 3,7% ali 3,7%, je seveda pravilni odgovor drugi. Zakaj? Zato, ker to, kar je za vejico, ni poln odstotek in torej ne moremo potem zapisati odstotkov, ampak so to promili oziroma je tolikšen del odstotka, enega odstotka. Ko bi bil poln, bi bili štirje in v tem primeru že polni. Torej, če to zapišemo z besedo, potem je to tako, kot ste ravno kar videli in kot sem rekla. Če pa bi to recimo zapisali kar je tudi seveda možno, znakom. V tem primeru se seveda pri zapisani besedi to ne vidi, spet opozarjam na ta presledek, sicer pa je to znak, pri izgovorjeni besedi pa seveda bi rekli 3,7%. Imamo pa tudi v tem primeru možnost, da to zapišemo z okrajšavo, se pravi 3,7%. No, tudi v tem primeru iz zapisane besede ni vidno, ali to obvladamo ali ne, ali to pravilo poznamo ali ne, medtem ko, če bi to izgovorila, seveda prav tako kot pri, kadar gre za znak, 3,7%. To je res kar pogosta napaka, bodite pozorni na kakšna oglaševalska besedila, kjer je ta znak za odstotek vedno zapisan kar zraven. Čeprav, kot sem rekla, bi moral biti vmes presledek. Poglejmo še pridevniško obliko, ker se tudi ta kar pogosto pojavlja, kadar imamo besedo ali znak odstotek. Recimo primer za letos, strokovnjaki Nemčiji napovedujejo 2% rast bruto domačega proizvoda. Torej 2% lahko zapišemo takole, kot vidite zdaj na svojih zaslonih, se pravi števko, potem pa z vezajem, to je ta kratka črtica, ki je, kot vidite, oboje stična in naprej odstotno. Se pravi, to je ena možnost, lahko je zapisano torej takole. Lahko bi bilo zapisano seveda tudi v celoti z besedo, recimo dvoodstotno rast so zabeležili, enoodstotno in tako naprej, v tem primeru bi bila to ena beseda, triodstotno rast, recimo, kot sem rekla, če se v tem primeru, kadar je triodstotno, seveda lahko tudi okrajšano, če se podločimo za števko, potem pa ta kratka črtica, v tem primeru je torej vedno ta vezaj oboje stičen in seveda tudi še ena možnost, se pravi 3% s to okrajšavo besede, kar je zelo redko, ni pa narobe. Spet vse te možnosti, ki sem jih nakazala, so ustrezne, ampak spet je prav, da se seveda v enem besedilu odločimo samo za eno obliko, torej da poenotimo način zapisovanja. Poglejmo še naslednji primer, kako je torej s pisanjem skupaj narazen. Življenjski stroški so v primerjavi z lanskim letom višji za 3% ali takole, kot je v drugem primeru zapisano, zagotovo ne, je ustrezen prvi primer, tako kot bi sem rekla, to zapisali če znakom, tudi z besedo, se pravi med števko 3% odstotke je presledek in tudi, če bi zapisali znakom za odstotek, prav tako. To so ta osnovna pravila, ki je prav, da jih poznamo in seveda, da jih tudi upoštevamo. Mimo grede še en namig glede oblike, ko zapisujemo odstotke. Do te težave morda ali pa zadrege jezikovne oblikovne pride tudi zato, ker torej, kot sem rekla, je pravilo, da naredimo vmes presledek. Zdaj, če to bi zapisali skupaj, nam seveda bi tudi, če bi šlo v novo vrstico, bi to ostalo skupaj, ker pa naredimo vmes presledek, se pa včasih morda oblikovno zgodi, da je na koncu vrstice tista števka in na drugi strani samo znak za odstotek, kar pa seveda ni v redu, tako da moramo paziti, da je ta števka in pa
potem znak za odstotek, da sta skupaj, torej v isti vrsti. Se pravi, takrat je treba v to povečanje nekaj morda dodati ali odvzeti, skratka tako zapisati, oblikovati to poved, da bomo to imeli skupaj v isti vrsti. Tako, toliko na kratko o odstotkih, kot sem rekla, še enkrat upozarjam samo na to, da uporabljamo besedo tako pri zapisani kot govorjeni besedi odstotek in ne procent in poskušajmo si zapomniti to jezikovno pravilo. Mislim, da je preprosto in širimo to znanje seveda tudi naprej med druge. No, v tokratni rubriki Ime mi je, pa sem se odločila za ime Tanja. Tudi vi poznate kakšno simpatično, navihano, prijazno Tanjo. Poglejmo, odkot izvira ime, kaj pomeni in koliko jih je v Sloveniji. Torej, Tanja. To je ruska skrajšana oblika iz imena Tatjana in tudi v slovenščini poznamo obe obliki, obe različici, tako Tanja kot Tatjana, čeprav so ženske, ki jim je ime Tatjana zelo občutljive na to, če jih pokličete Tanja in seveda obratno tiste, ki so Tanje, če bi jih poklicali kako drugače, če bi takšno osebo poklicali Tatjana. No, druga skrajšana ruska oblika, morda malo manj znano, imena Tatjana pa je Tjaša. Danes v slovenščini to seveda zelo ločimo, Tanja, Tatjana, Tjaša, ampak pravzaprav gre res za isti izvor iz ruščine. Tanja, kot torej zapisano z I, ne z J, kot ime uporabljeno na zahodu, izhaja iz imena Titanija, kar v osnovi pomeni velikan in zato ni presenetljivo, da so najbolj mogočno ladjo, kasneje najbolj tragično usodo poimenovali Titanik. V srednjeveški folklori je bila Titanija Oberonova žena in menda vilinska kraljica. Sicer pa, kaj pomeni to ime, ta beseda Tanja? Tiha, mirna, podobno kot tudi recimo grško ime Mira, pa tudi Irena, mirna, no ta Tanja zraven še tiha. Je pa zanimivo, ne, povezana s Titanikom. Ja, in kako še, kaj pravijo statistični podatki, tisti, ki so zaenkrat dosegljivi glede pogostosti tega imena in števila. Takole, da je v Sloveniji število ženskih oseb s tem imenom 7881, danes vem, da že verjetno nekaj več, ne pa tako zelo veliko, ker se žal to ime počasi umika iz tistega kroga modernih imen, če jim lahko tako rečem, in po pogostosti uporabe je bilo takrat uvrščeno na 25. mesto, no danes je verjetno nekaj mest že izgubilo in je to ime na nekoliko nižje mesto na tej lestvici. Toliko, če vas morda zanima, odkot izvira vaše ime, kaj pomeni, koliko je pravzaprav staro in tako naprej, nam lahko pišete in morda kdaj dobite tudi odgovor prav v tej rubriki Ime mi je. Odkot izvira vaše ime? No, v rubriki Zanimive besede sem tokrat izbrala dve besedi. Prve morda ne poznate, ampak verjamem, da ste pa kdaj že slišali za njo, no drugo pa zagotovo, ampak gremo seveda od začetka. Najprej je to beseda zapik. Ste že slišali za njo? Je kar stara pravzaprav, 19. stoletje sodi, pomenila je azil otroški igri in v enakem pomenu tudi besedica pik, če se spomnite, ko smo bili še otroci ali pa morda, če zdaj gledate tudi kakšni mlajši gledalci tole vdajo, morda je ta igrica še danes popularna, ko ste se recimo skrivali in tisti ste narisali na blok ali pa ste določili na drevesu neko tisto središčno točko in ste rekli, ko nekdo do tukaj priteče in če ga prej ne prfočkamo, smo rekli, potem je rešen oziroma je zmagal, no in smo rekli, tukaj je pik, se pravi na drevesu, na bloku, na nekem plotu je pik. In prav od tod iz besede za pik izhaja tudi ta beseda pik, ki je povezana s to našo otroško igro. Potem tudi razlaga biti zavarovan v azilu, torej v otroški igri, ne, ker to pomeni neko varno območje.
tudi to je neka logična povezava s to igrico, na katero sem vas ravno kar spomnila. Verjetno pa gre za izpeljavo iz glagola pičiti, torej hitro, iti, teči in no. Tudi tukaj je povezava s to igrico, s katero smo si v otroštvu mi krajšali čas, ko ni bilo računalnikov, telefonov prenosnih, ko ni bilo Facebooka, ko ni bilo Skypa, PS3-ja in ne vem še česa vse. Tako da morda je za navdušiti otroke, da bi spet obudili to igrico. Pa poglejmo še eno besedo, to je pa beseda ruta, tudi ta zelo stara, sega v 17. stoletje, seveda gre za žensko pokrivalo, čeprav ni nujno, ne vedno, ampak praviloma ja. Starocerkveno slovansko je beseda ruta pomenila kar obleko in spet, če pomislimo na vsakdanje življenje in na vsakdanji način tudi mode, oblačenja, marsikje so rute res praviloma tudi kar že obleke ali pa recimo zdaj prihaja poletje, ko bo ruta lahko na plaži nadomestila kakšno lahkotno oblekico. Preslovansko torej je ruta verjetno, ta beseda je speljana iz ruti, kar pomeni ruvati, trgati in prvotno pomeni odtrgan kos tkanine. Tako da zdaj bomo vedeli, odkot izvira izraz ruta in kaj v osnovi pomeni in tudi koliko je ta beseda stara. Wow, lekaj sem dobila povabilo za na en event. Ful zakon, lej. Ful dober, kar prek neta tu. Ja, na Facebook dobiš povabilo, lej, gremo. Mislim, ful dober, itak, sure, jaz bi šla. Pa lej, wow, hostese, koktejli, DJ, wow, res. Po moj bo ful dober, mislim, ne vem, no, čist šponski žurbo. Sem ne vem, kje je to. Upam, da ni predalež, da ne bomo imeli kakšnih problemov zaradi prevoza, ne? Ne, ne, sej, če ne bomo pa koga že tako malo, da nas zapele. Ja. Beseda šur pomeni seveda in jo največkrat uporabljamo, ko pritrdimo kakšni prijavljici, naprimer, šur, seveda, da gremo. Beseda net pomeni internet in beseda špon pomeni moderno, ki jo največkrat uporabljamo, kako imaš šponsko majico ali pa kjer šponski event bo. V tretjem tisočletju oziroma 21. stoletju je seveda marsikaj drugače. Marsikaj se je obrnilo na glavo, pa naj gre za medsebojne človeške odnose, naj gre za način sporočanja, za občutenja, za jezo, veselje, radost, torej karkoli že. In splet je žal ali pa nesrečo, verjetno ljudje, različni ljudje različno na to gledamo. Danes za marsikoga osnovno oziroma eno od osnovnih komunikacijskih orodij. In na tem spletu se dogaja marsikaj oziroma je še veliko potem tako imenovanih, lahko rečemo, pod orodij. V mislih imam Facebook, YouTube, Twitter in tako naprej, skratka vse od obraznih knjig do čivkanja in seveda tudi pisanje blogov, no tudi to je v zadnjem času vse bolj popularno, vse bolj v porastu, k nam je prišlo predvsem iz Amerike, tako da predvsem mlajši seveda, ki so bolj vešči tovrstnega načina komuniciranja, pisanja, se odločijo, da bodo pisali svoj blog na takšno ali drugačno temo, ponovadi si res izberajo na osrednjo temo, ki je njihova rdeča nit. Tako poznamo bloge o glasbi, recimo spravi nekateri svoje mnenje o glasbi izražajo, kritiko, poglede na neke glasbene dogodke, zvrsti in tako dalje. Poznamo modne blogerje in blogerke, tudi teh je v Sloveniji kar nekaj. No in tudi avtorica knjige, ki jo predstavljam danes, torej knjige z naslovom Spletna punca, je mlado simpatično dekle, ki ima občutek za pisanje, ki torej zna pisati tako, da jo ljudje razumejo, da jih navdušuje, da jih prepričuje in tudi ona se je odločila za ta modern, sodoben način komuniciranja, se pravi za pisanje bloga. Pravi, da je pisala zgodbe, seveda najprej na papir, že od malih nog, da je to bil njen način življenja, preživljanje dni, medtem ko so
drugi delali kaj drugega, se drugače zamotili. Je ona enostavno pisala zgodbe in njenim blogom in videom o lepoti, modi, pa tudi življenjskem slogu, danes sledi ogromno, ogromno ljudi in ima tudi zelo veliko, na milijone pravzaprav naročnikov na YouTube, to lahko tudi preverite, če mi ne verjamete. No in rekla je takole, pravi, moje sanje so bile, da nekoč napišem knjigo in ne morem verjeti, da so se uresničile. Spletna punca je moj prvi roman in komaj že čakam, da ga prebereš. Se pravi, Spletna punca je knjiga, roman, ki je izšel pri založbi Felix in to sicer ne pomeni, da če je naslov Spletna punca, da je namenjen samo mlajšim predstavnikom, predstavnicam, se pravi tistim, ki so iz generacije Y ali pa celo generacije Z, zakaj pa ne prebere, to je lahko tudi odrasli, tudi njihovi starši, boste videli, morda boste tudi vi izvedeli kaj novega, predvsem pa zanimivega, ali pa vsaj, kar je tudi izjemno pomembno, dobili en nov pogled v način razmišljanja te mlajše generacije, ker se verjetno vsakodnevno v takšnih zadevah s svojimi mladostniki ne pogovarjate, pa ne zato, ker vi ne bi imeli časa, ampak ker ga oni nimajo, ker so preveč zaposleni. Ja, tako da osrednja junakinja je Penny, ki torej piše svoj blog pod psevdonimom ali žargonom Spletna punca in piše o skrivnih občutjih, o prijateljstvu, o seveda fantih, tudi kako brez tega seveda ne gre, ne? Tudi v svoji, po njenem mnenju, nenavadni družini in pa neke vrste paničnih napadih, ki so v njenem tem odraščajočem okolju vse obdobju vse bolj pogosti. Se veste, to so tista leta, ko so mladi prepričani, po eni strani, torej skačajo iz ene skrajnosti v drugo, po eni strani so prepričani, da je ves svet njihov, da lahko s tem svojim znanjem in vsem, kar imajo, gore premikajo tudi s pogumom, drznostjo in predrznostjo. Po drugi strani pa, ko so popolnoma na dnu, so pa prepričani, da so najgrši, najslabši, najbolj neumni na svetu, da jih nihče ne mara. No in tudi v tej naši osrednji literarni junakini, se pravi v Peni, se dogajajo takšne in drugačne spremembe in to njeno življenjsko nihanje tudi v povezavi z njeno osebnostno identiteto. No in ko se zgodi najhujše, torej teh paničnih napadov je kar nekaj in ko se zgodi najhujše, na hitro svojo družino odpotuje v New York. Torej odpotuje v New York, kjer spozna čudovitega fanta, kitarista oziroma fanta, ki igra na kitaro, in naenkrat se vanj zaljubi in seveda o tem poroča potem tudi na tem svojem blogu. Torej na nek način svojo intimno zgodbo deli tudi z drugimi, pravzaprav s celim svetom, z vsemi, ki jo želijo prebrati. Ampak ta dečko, ta kitarist ji nekaj prikriva in to seveda zdaj ogrozi tudi njeno zaljubljenost vanj oziroma njen odnos do njega, pravzaprav seveda tudi njeno samopodobo, dobo, njen občutek lastne vrednosti, njeno identiteto in njen odnos z najboljšim prijateljem prav za vselej in kaj se zgodi potem, kako se to njuno razmerje razvija naprej, boste lahko seveda prebrali v tej knjigi z naslovom Spletna punca. Vzemite si kakšen dan tudi za bralni odklop ali pa si morda celo kdaj privoščite, tudi to je dobro, tako imenovani bralni maraton. Zdaj upam, da sem oziroma da bom s to knjigo navdušila tudi res mlade tiste, ki danes zelo, zelo malo berejo in se bodo odločili pa vsaj na tak način morda spet malo bolj posvetiti knjigi. Torej Spletna punca in seveda tako, kot ste navajeni, tudi tokrat v tokratni rubriki s knjigo povezano vprašanje, ki je nagradno, nagrado pa
podarja tudi tokrat Felix, knjigarna oziroma založba, ki ima svoje predstavništva po celi Sloveniji. Sprašujem oziroma zanima me, kam nenadoma odpotuje z družino Peni, torej osrednja literarna junakinja. Če ste pozorno poslušali, dvakrat sem to poudarila. Odgovor tako kot vedno pošljite na naš že znani naslov po klasični pošti ali elektronski. Zraven pripišite za oddajo Moja slovenščina 60 in dokdaj pričakujemo vaše odgovore, tja do 1. junija, ko bomo izžrebali nekoga, ki bo to knjigo prejel tudi kot darilo. Veliko sreče pa seveda želim pri žrebu prav vsem. Kar nekaj biserov smo v izdajah oddaje Moja slovenščina že nanizali na ogrlico. Ti biseri seveda niso pravi, ampak to še ne pomeni, da so kaj manj vredni. To so miselni biseri. In tako kot večkrat rečemo ali pa slišimo pregovor, kar seješ, to žanješ, je Marden to povedal nekoliko drugače, nekoliko bolj pesniško, ob čemer lahko doživimo tudi tako imenovano estetsko ugodje. Pravi takole, tvoj podzavestni um je kakor vrt in zelo pazljiv moraš biti, kaj posadiš van. Vsaka misel, vsako čustvo, vsaka sugestija je seme, posajeno v prst pod zavesti, ki bo dalo takšno žetev, kakršno je, seveda, seme. In spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, takole smo pripeljali do konca 60. oddajo Moja slovenščina in želim vam vse dobro v prihajajočih dneh, tednih, mesecih. Se veste, življenje je praznik, zato si privoščite svoj košček lepega, prazničnega, zanimivega, radostnega tudi vi. Če vidimo lepo, potem je življenje zares lahko lepo. Nasvidenje.